Hvala, ja, predsednica, po moje boste morala zbrati kakšno drugo taktiko. Jaz mislim, da je to zdaj že drugi petek, ko ste sklicali odbor ob dveh, verjetno z namenom, da bo razprava kratka, ne? Zdaj temu ni tako, ne? Jaz sam imam vsaj do 10 zvečer pohrem na jago, ne? Tako da lahko do takrat debatiramo, ampak večkrat sem slišal, no, v bistvu besedo zmeda. Se pravi, da če bi bile volitve takrat, da bi nastala zmeda. Po mojem mnenju, ne, je to podcenjevanje volivk in volivcev. Da niso sposobni glasovati za enega od dveh kandidatov za župana in hkrati glasovati tudi za ali proti o treh referendumskih vprašanjih. Se pravi, gre za podcenjevanje volivk in volivcev strani koalicijskih strank. Ej, zmeda, ne, videli smo, kakšna zmeda je bila na DVK-ju, ko smo imeli parlamentarne volitve. Ej, jaz mislim, da večja, kot je bila takrat, ne more biti. Večja, kot je bila takrat, ne more biti. In tudi to ne drži, in to je bilo že rečeno, ker se da drugače zadevo zorganizirati, da je tam potrebno imeti dvojno volilno komisijo. To ne drži. Lahko se zadeva spelje tako, da je samo ena volilna komisija. Ne? In zdaj nekaj govorite tukaj, ne, da če bi vložili prej, da bi dali referendum na drugi krog predsedniških volitev, lejte, ne bi ga. Ne bi ga dal, ker vam to seveda ni v interesu. Ne, tako kot vam ni v interesu drugi krog županskih volitev, ne, jaz praktično ne poznam občine, ne, kjer bi Svoboda imela svojega kandidata za župana, ne, vsaj gor v naših koncih, ampak to so druge zadeve. V glavnem, želel bi si, ne, da se pač tukaj ne zavaja z neko zmedo, ker zmede ne bi bilo, zadeve se dajo organizirati na način, ki bi pile vodo, in tudi volivke in volivci so dovolj pametni, da hkrati lahko odločajo o tem, kdo bo njihov župan, in pa o tem, kako si želijo, da bodo zakoni uveljavljeni ali pa ne uveljavljeni, kar se tiče vseh treh referendumskih pobud. In samo za to gre. Takrat ne, nismo govorili leta, mislim, da 2007, da bo nastala zmeda, ne, da ne morejo volivci hkrati odločati o zakonu o zavarovalnici Triglav ali nekaj tazga, takrat vem, da je bil referendum glede zavarovalnice Triglav, in o tem, kdo bo predsednik države, Lojze Peterle ali Danilo Tirk. Ne, koalicija se je takrat odločila, da pobudo, ki je prišla, ne vem točno, od strani opozicije ali državnega sveta za zakon, ki bi preuredil zavarovalnica Triglav, mislim, da bi takrat šla pod kat ali nekaj taga, da se hkrati zaradi optimizacije stroškov in vsega tega skupaj da na isti dan. In takrat je bil tako referendum o zavarovalnici Triglav kot drugi krog volitev na isti dan, vse je bilo brez problema speljano, glasovali so volivci tako za kandidata enega ali drugega kot za zakon o zavarovalnici Triglav. In nobenih problemov ni bilo, in tudi če bi se sedaj zadeva speljala na 4. decembra, verjamem, da ne bi bilo nobenih drugih problemov, časa je dovolj, da bi se pripravili, in pa tudi participacija bi bila večja. Ne? Ete, bom pa zaključil s tem, no, veliko krat sem slišal danes o nekih lekcijah demokracije. Ja, seveda, 24. aprila so bili rezultati takšni, kakršni so bili. Razumem, da recimo Gibanje Svoboda reče, ne, lejte, ljudje so vam povedali kaj in kako. Ne, malo smešno pa je, ne, da nam to razlaga Nataša Sukič. Volitve je zmeri potrebno preverjati število glasov. Stranka SDS je na letošnjih volitvah v primerjavi s prejšnjimi dobila 60.000 glasov več. Stranka Levica je na letošnjih parlamentarnih volitvah v primerjavi s prejšnjimi dobila 30.000 glasov manj. Spravi, 2 poslanca več, 4 poslanci manj, prva, če se ne motim. Tako da, dajte saj ne tega govoriti, kdo je dal komu kakšno lekcijo, ker mi smo dobili več glasov. Vi ste očitno edini pa, kar se naše primerjave tiče, dobili lekcijo, ker ste jih pa dobili manj. Naslednji ima besedo gospod repliko na ta spoštovani kolega. Glejte, ko smo pri optimizaciji stroškov, ne. Zdaj bi pa jaz prosila vas, vrle predlagatelje, ne, teh referendumov, da nam vsem razložite, vključno z ljudstvom, ne, da nam pojasnite, kakšen bi bil prihranek po vašem modelu, glede na to,
da so v vsakem primeru ločene komisije za to, ne iste komisije, in da niso nujno v istih prostorih, ker za državne volitve so ponavljali, niso nujno iste lokacije kot za občinske oziroma lokalne volitve. Torej, a ste vi to zračunali sploh? Ali sam nekaj govorite? To je ena stvar. Druga stvar pa, spoštovani kolega, ko smo govorili o pričakovanju volivce, vi ste pričakovali, da boste imeli nadaljevanje vladanja. O tem sem govorila. Ne o tem, da ste dobili zdaj dva mandata več, mi pa pač štiri manj v redu, dobili smo štiri manj in gotovo nam ta lekcija nekaj pove, zato se bomo potrudili, da se nam prihodnič to ne bo zgodilo. Vi pa se boste tudi mogli potruditi, ne, če ste hoteli vladati, pa boste mogli malo drugače postopati, če se ne pa se norca delati z parlamenta, iz ljudi in tako naprej in se delati demokrate, v resnici pa izigravati demokracijo. Hvala lepa. Naslednji ima besedo, repliko. Okay. Jaz bi samo eno stvar kolegu Mahniču, ne, ki pravi, da je bila leta 2007 so bile hkrati, je bil hkrati referendum in hkrati krog predsedniških volitev. Ja, na predsedniških volitvah, če se jaz ne motim, takšno obrazložitev je dal DVK, bi verjetno nek prihranek bil. Na lokalnih volitvah tega prihranka, tako so razložili na DVK, ni zaradi tega, ker so lokalne volitve popolnoma drugače organizirane kot referendumi ali predsedniške volitve ali parlamentarne volitve. Zato res prosim, tako kot je kolegica Sukičeva že prej vas pozvala, predlagatelje, kakšna je zdaj ta optimizacija vaših stroškov za ta drugi krog lokalnih volitev? Verjetno, kolikor razumem, ste pa verjeli lovili pravzaprav prvi krog lokalnih volitev. Ampak dajte to vašo gospodinsko matematiko zdajle na mizo, pa nam povejte, račune na mizo, koliko bo torej prihranek, če bo v drugem krogu lokalnih volitev tudi vsi trije referendumi. Postopkovni predlog, Žan Mahnič. Ja, zdaj v tem mandatu tu smo priča nekemu fenomenu teh replik in jaz bi vas predsednica prosil, da mi odgovorite na eno vprašanje. Ko recimo razpravljajo koalicijski poslanci, ali lahko jaz, to bo moje prvo postopkovno, potem pa, ko boš odgovor bo naprej, ali lahko jaz z vsakim koalicijskim poslancem, s katerim razprave se ne strinjam, mu dam repliko in začnem razlagati moje videnje. Se pravi, ali lahko jaz, če me ne omenjajo, če se ne nanaša na mojo razpravo, kar vsak da repliko in pač v tej repliki, namesto, da bi se prijavil k razpravi in počakal, da bo na vrst, kar vmes stalno. A vam kar odgovorim? Gospa Sukič stalno to dela, tudi gospa Šetinc Pašek. A vam kar odgovorim? Ja, dejte mi prosim odgovorite. Če ugotovite, da ste razumljeni narobe, seveda lahko, sicer ne. Povejte mi potem, moj postopkovni predlog, kako je bila lahko Pašek Šetinc razumljena na robe, ko sem govoril o letu 2007, ko ga ne ona, ne nihče tukaj ni omenil. In se je replika nanašala name na leto 2007. To me zanima, ker gre za razpravo in ne gre za repliko, gre za zlorabo replike. Ni problem, ne tako razpravlja, samo tako kot vsi ostali, se ne koalicijske poslanke prijavijo k razpravi in ko bodo prišle na vrsto, bodo pač odgovarjale. Če ne, jaz tudi lahko vsakmu rečem replika in bom kar začel, lej Nataša, podpredsednica parlamenta si, dej vsaj ne skač v besedo. No, lep te prosim, lej, lep te prosim. Stalno delaš tamle šundar donc, ne, kot da bi bil v enem kokošnaku, ne, dejte prosim, ne, podpredsednica parlamenta si, resno. Sprejmem ta postopkovni predlog in bom bolj pazljiva tudi pri replikah.